Jaz se pač ne vem, kaj sem sindikalist, da se ne bi odzval na nekaj teh pučic, ki so preletele z leve proti desni, ker so pač mogoče malo merile vse, katere od razprav ali pa katerem stavku mnogo prenisko, hočem reči, vsaj dati odgovor na tisto tezo, ne. Delavci nismo krivi za to, kjer Slovenija danes je, tudi sindikati nismo krivi, kjer Slovenija danes je. 120 tisoč ni še težko ta številka na zavod za poslovanje, ni posledica ne našega dela, dela delovstva, ne sindikatov in tudi ne toga, ali rigidne zakonodaje. Mi smo skozi to rigidno zakonodajo, ni bilo zdaj nič narobe, ko smo v najboljših konjunkturnih letih ustvarjali tisto zlato obdobje v naših 20-letnih zgodovini te države, leta 2007, 2008. Takrat rigidna zakonodaja ni bila problem. Pa ne rečem in ne trdim, da tukaj niso potrebne spremembe. Ampak ocene o tem, da je delovstvo krivo za stanje, kjer smo, so napačne. Kriv je pohlep. Pohlep bančnega sektorja, iz tega generiram pohlep menedžerjev in lastnikov, ki so si v minulem obdobju krepko seveda omastili svojo imovino. Danes jim rečemo tajkuni, ampak več o tem ne bi govoril, je pa potrebno to vedeti. Tudi vizavi današnje stavke, kjer se pač ustvarja občutek, da je delovstvo resnično tisto, ki je ključni krivec vsega. Na to izvorno vprašanje jaz bi mogoče začel z tezo, ki se mi zdi, ali pa razmišljanj, ki se mi zdi danem trenutku najbolj pomembno. Ne? In je tudi na neki način odgovor na te ukrepe, ki jih je vlada danes pripravila. Gre pa za vprašanje, ne? Vsi vemo, kje smo, ne? Ampak retorično vprašanje je, se tega tudi zaveda. Ker zavedanje nečesa, kje Slovenija danes je, pritiče vas, nas, mene kot sindikaliste in kolege, k razmišljanju, da je potrebno nekaj narediti. Če imaš to zavedanje, ne, gledaš ukrepe drugače, kot če tega zavedanja, kje Slovenija danes je, nimaš. Ti podatki, ki jih ekonomisti podajajo, pa jaz vem, da imamo od njih zelo različno mišljenje. Ali pa tudi trenutna ocena, ne, Slovenije vizavi javnofinančnega primanjkljaja, dolga, ne, ni nujno, ko gledamo tekočo leto ali minulo leto slabo. Ampak trend je pa spiralni in drži proti grškemu scenariju. Tega ni negiral dobeden kompetenten niti ekonomist, niti kdorkoli drugi. To se pravi, trend je problematičen. Danes smo še v tej spirali tega trenda, ki drži navzdol sorazmerno visoko. Iz neke višine še gledamo navzdol. Ampak in ob tem zavedanju, če se tega zavemo, ne, so ti ukrepi, nakar so v svoje, da rečem, problematični. Ne. V enem zakonu posegamo v 46 zakonov, 177 strani ima tekst tega zakona. Ampak jih jemljem drugače, kot sem jih naredil. Jih berem drugače, kot če bi bral leta 2008, če bi ta ista vlada na tak način dala na mizo. Člen, vsebino, nekako se orientiramo potem, mislim, se odločamo, pa vrednostno sodimo potem, da je lahko nekaj sprejemljivo, da je nekaj nesprejemljivo in tudi tu smo imeli sindikatika nekaj pripomb. Je pa tisto tretje področje, ki se mi zdi ključno, ne, ko si rečeš, aha, s tem se pa da živeti. S tem se pa da živeti. In to je tista materija razmišljena, ki se mi zdi, da je najbolj pomembna. Ne. Bom zelo parafraziral, gospa Tomc je že govorila o teh socialnih okrepih na otroškem, na tem posegu ali pa spremembi povezane z otroškim dodatkom. Zdaj, lahko sem kot sindikalist famozen pa rečem, aha, gre za posege v otroški dodatek, aha, fond socialne države, ne, posega v družinsko politiko. Kup stvari je mogoče reči, kot bomo na prvo žogo. Lahko pa sem realen pa pogledam, kaj ta predlog resnici prinese, ta sprememba znotraj teh ukrepov. In pravi, da posega v peti in šesti dohodkovni razred družin, jim zmanjšuje ta znesek dodatka za 10%, do 7-8 sicer več, ampak v osnovo, ne, kot je bilo rečeno, pa ne posega v štiričlansko družino, kjer ta družina, ne, nima več kot 2400 evrov neto prihodka. In kaj se zdaj na podlagi teh mojih vatlov lahko rečem? Je ta predlog
da lahko podprem in sem za, ja verjetno nisem, če se sindikalist. Verjetno nisem. Ne? Če se pa vprašam, a se da s tem predlogom živeti v danej situaciji, kjer Slovenija je, ne? Pa moj nivo, ja, da se živeti s tem predlogom. S to spremembo okolo družbe, tako. Nismo posegli na tiste najšipkejše, nismo. Ne? Čeprav bi lahko bil demagog, kot so tudi nekateri moji kolegi. Ne? Nismo posegli na tiste najšipkejše. In če po teh ključu pristopamo k tem ukrepom, se mi zdi, da jih je mogoče v neki celotni masi, ne? Tudi nekaj zelo spornega in hodi po robu sprejemljivega, oceniti kot tisto, kar daje neko garancijo vsem nam, ne? Da je to pa le možno izhod iz krize, oziroma stanje, kjer ga ledimo. Mislim, to je neko tako jedeno osnovno razmišljanje, kjer vsako stvar smo na nek način danes v tej situaciji prisiljeni pre svoje drugače. Smo prisiljeni pre svoje drugače. Jaz računam, no, da bo to razmišljanje navzelo se nas več tudi v širšem družbenem prostoru. Ne? Da ne bo zmagovale ideje povezane s demagoškimi sodbami, ker si tega se Slovenci ne zaslužimo. Res si ne zaslužimo. In pač jaz računam, no, tudi naš sindikat, ki je pač naša sindikalna centrala, je sindikalna centrala luških zaposlenih, oziroma sindikat v železniškem, luškem, cestnem prometu, stavki ne sodeluje, smo tudi konstruktivni pri oblikovanju sprememb teh predlogov. Moram reči, da nekaj posluha je. Ne. Računam tudi še na ta čas do tega, ko dejansko v formalnem smislu predlog prične z obravnavo v parlamentu, da še nekaj dorečem. Vizavi tega tudi vlada ni rekla, da se ne bom z nami pogajala, okrog vseh sebin, petek malo vse ekonomsko-socialnega sveta, edina točka je ravno ta zakon. Jaz upam in verjamem, da bo ta čas izkoristili en in drugi in tretji, no, in trije smo v tem dialogu znotraj ekonomsko-socialnega sveta in skušali še doreči tisto, kar hodi po robu, da ta rok ne bo tako ostal. Ampak splošno se mi pa zdi neko zavedanje tega, kje smo. Tista podlaga je platforma razmišljanja, da je potrebno nekaj narediti. Hvala lepa.